Čutki so fajni, po dveh letih igranja tujini se je lepo vrnat domov, to je matični klub. Po taktirko Damjan Novakovića, katerega delo sem že prej poznal, najprej, ko sem se udovoljal v Šentjurju. Sem pa vesel te prve zmage v gosteh v Škofji Loki, ki vemo, da Škofja Loka doma igra dobro, to so tudi hteli ostane nazadnje. Mi smo v prvi počas, to razliko 20 točk in potem v bistvu kontrolirano pripravljati tekmo do konca. No. Kje je ta razlika? Ta razlika v bistvu, kot mislim, da smo imeli prvi počas kar dobro predvsem šuta. Trdo v obrambi, zavzeto, trdo v obrambi in zavzeto v napadu, kontrolirano igrati za... In pač ne bi to razliko, ki je na koncu prevagala tekmo. Tako da mislim, da je vlada tekma na drugem počasu, potem le čisto počasno na tekmo tekmo. Rekli ste, dve leti vas ni bilo v slovenski košarki oziroma v Sloveniji. Kaj se v teh dveh letih zgodilo tako v Sloveniji kot z vami? Pa začne pri Sloveniji, če zdaj primerjate neko povezavo, potegnete Slovenija, slovenska košarka pred dvema letoma, slovenska košarka danes. Kaj ne rečem, vse ekipe so bolj kot ne pomladile ekipe, potem je kupovala recesija. Sam sem zdaj bil dve leti v drugi španski ligi, mogoče nek nepoznavalec, ne ve, da je to liga na nivoju NLB lige. Tako da, kakovostna liga, zdaj se obrnil v Šentjur in sem se dogovoril za pogodbo, ki mi omogoča v primerni minuti svojine odhod. Eno pa zdaj neprej želim Šentjurja samo dosegati zmage, dokler v nestuki bom dal sred sebe in bomo videli, kaj bo to na koncu povratek. Kaj ta povratek? Ni bilo drugih ponudb ali so bi tako ustranil v Šentjurju? V bistvu Slovenije so bile dve ponudbe na začetku sezone. Vem, da sem bil v Ligi za Španijo in sem dejal, da bom še počakal. Kjerči razlog, da nisem dobil ponudbe, da nisem se dogovoril, je v tem, da je ta recesija, ki je prizdela na ves svet. Tudi v Španiji so spremenili pravila glede tujcev. V koncu sem bil zelo bliz, vendar zdaj vse ekipe čakajo ta december, ta prihodna roka in tudi odločil, da bom pomagal še v Šentjurju in ga pripravil tam, ko mu je mesto, ne pa da bo zdaj tam na dulje se svet trenutno bil. V Union Olimpijo ste bi ravno Šentjurje pripeljani kot veliko, velika nada, pa vendarle v Olimpiji dobili ste priložnost, potem pa ste morali iz Olimpije. Zakaj? V Union Olimpijo sem šel z namenom... Kdo vas je sploh povabil v Union Olimpijo? Olimpijo sem najpovabil z Mago Sara in Sašo Filipovski. To je bil poglavitni razvoj, da sem se bolj znal korak. Potem sem prišel z reprezentance U20 s poškodovanim prstom. Menja se je trener prišel Tom Mahorič, ki je takrat deloval v Ukrajini. Me nikoli ni sploh videl igrati. Bila je zelo težka sezona, marsikaj se je dogajalo odpor igralcev, neplačevanje. Mislim, da nisem pokazal tizra, če sem sposoben v Olimpiji. Se pa tako, vsa leta se ponavlja ista zgodba v Olimpiji, tako da mislim, da bi mnogi malo dobilni spremeniti strategijo, da bo naredili nekaj, kar se cela javnost pričakuje. Drugač pa, mogoče bi se danes zelo še počel. Kako je mlademu igralcu velik klub, bili ste velik klub slovenske košarke, priti v Ljubljano, državno prvako, katerega se pričakuje vse mogoče takega igralca, so to pritiski, stres, trauma? Ma niso tako pritiski, no, v bistvu bolj, jaz sem bil tam eno sezono in zdaj se od mene pričakovali, ne vem, da bom prvi sezoni pa nosile sve v Euroligi, mislim, to ni uspelo niti Ožbolto, niti Bečirovič, niti Merno, da bi zdaj v eni sezoni iz preskoka slovenske lige v Euroligo naredil, ne vem, in se v enem letu prodal. Vsi vemo, da je to nek proces, ki se mi ga tudi takrat malo postavljal in razložil, da bo trajal, zato smo se dogovorili za tretno sodelovanje. Jaz sem bil pa enem letu zelo razočaran, niti nisem složil dogovarjati več, ampak sem jasno vsem povedal, tak je bil direktor Janez Rajgl, sem pa se korektno razšla, kar se mi tudi zahvaljujem, postavil sem prisilno pravnavo, krat imel sem takrat polno glavo vsega in se odločil, da je najbolje, da je hodil v tujino in pozabil na to stvar. Zdaj sem ga rekel, no, vsak leta sem razočaran, ker vidim, ne vem, vsak leta sem predtale nekaj igralce slovenskih v Olimpijo, si govoril, kaj bo to, kakaj igralce bojo naredili, potem pa 2 minuta ni nič. Pa to se je dogalo od njega na moči,
Ameriko, pa se da jahti bučar, pa ne vem. Ker si misli, da bo zdaj v prvi sezoni, pa ne ve kaj. Treba je zaupati, treba je potrpljenje in to Španci znajo veliko boljše pa Slovenije.